Živjo, moje ime je Jaka Jakopič, sem poklicni nogometaš, oče dvojčic in entaje in človek, ki je premagal raka. Jaz ne rad rečem, da sem ga premagal, jaz sem prebolel to bolezen, tako kot že letos je že številka 60 tisoč, se pravi 60 tisoč ljudi je v Sloveniji prebolelo raka. Kaj nam vam povem za začetek? Star sem bil 24 let, ko sem dobesedno iz treninga prišel v bolnišnico in so mi povedali, da imam raka. Hodgkinov limfom. Takrat sem si rekel, dobro, samo da ni rak. No, rekli so, Hodgkinov limfom pomeni rak na limfnih žlezah. Oziroma po domače, rak na bezgavkah. Jaz sem od 18. leta sem igral pod profesionalno pogodbo. Živel zelo, zelo zdravo, bil zelo aktiven, pridan. Ne vem, pravi vzor športnika bi se lahko reklo, nikoli kadil, pil. In kar naenkrat me je presekala ena bula, za katero smo nekaj časa mislili, da je udarec. Hmalu je ta bula zaprla tudi te poti, ki vodijo v sluhovod, tako da tudi nisem slišal in jaz sem šel v bistvu zdravniku zaradi čisto ene druge stvari, to je maslo v ušesih. Zaradi tega masla v ušesih sem pristal pri osebni zdravnici. In en glas v zadnji, to je glas od moje punce Mance, mi je povedal, naj mi je skozi govoril, pokaži še to bulo, za katero sem pač takrat mislil, da je ta bula en udarec od ene tekme. No, in ko sem pokazal zdravnici to bulo, mi je rekla, ja, tole je pa vse povezano in jaz sem takrat zelo, zelo, zelo živčen šel od nje, ker se spomnim, da pač masla mi pa ni dala za ušesa in jaz sem še zmer slabo slišal. Ne. No, naslednji dan sem bil že na punkcijah, kjer so me punktirali in takrat na punkcijah sem takoj vedel, da je nekaj narobe, ko so prišle štir, sicer zelo lušne praktikantke oziroma danes že zdravnice in so me pregledovale. Mene kar pasalo, no, sem bil zgoraj brez in so me tisto bulo ogledovali z vseh kotov. Pač jaz tako gledam na življenje, nisem nikoli paničaral in kdo bi za paničaral, ko se ve, če in kakšen zraven pride, da je že zelo resna zadeva. Ampak jaz sem takrat živel tako, ko še danes živim za tisti trenutek in mene je takrat bilo čisto v redu, da so me štiri lušne punce še zraven gledale. Valjda sem se delil še frajera, čeprav na igla je bila prav velika, ko je šla noter za punkcijo. No, kakorkoli, čez dva dni so me poklicali z bolnišnice, seveda sem tista dva dni še kar treniral, ker sem mislil, da še zmer ni nič. So me poklicali z bolnišnice in so mi rekli, takrat sem se srečil prvič s mojo zdravnico, Simono Boršner, mi je rekla, da je pač to Hodgkinov limfom. No, ta Hodgkinov limfom je bil rak na žlezah, kot sem že povedal, na limfnih žlezah. In dobesedno sem jaz z igrišča pristal v bolnišnici. Kaj ne rečem, takrat v bolnišnici so se začele vse preiskave, vse je teklo zelo, zelo, zelo hitro. Tako da spomnim se imel časa, ki je dosti razmišljati. Spomnim se samo tiste prve noči, ko sem prišel domov, ker v bolnišnici sem se mogel itak ukvarjati čez mojo mamo, ker se je malo vse sedla. Sem mogel se bolj znov ukvarjati kot z mano, tako da pol, ko sem domov prišel, sem si enkrat res rekel po noč, ti zakaj jih jaz, ampak sva hiter se sama sabo pomenila s tem notranjim jakatom, da pač tako je in da ne moram nič spreminjati in zdaj, če bom jaz tuhtil, zakaj pa jaz, zakaj pa nikdo drug, zakaj, nikoli tak ne prideš do konca, moj rak itak ni deden, noben ne ve, zakaj pride, nekateri sumijo, da zaradi stresa, mogoče zaradi tistega. Jaz sem pol ugotovil, po moje, zakaj, zato ker nikoli nisem znal reči ne. Vedno sem se odrekal in sebe postavljal na eno 28. mesto po mojem življenju. No, hitro sem se spremenil in sem to postavil pol sebe na prvo mesto, tako da sem jaz zdaj zmer prvi. In če sem jaz zadovoljen, so tudi vsi zadovoljni, tako da so okoli mene kar dosti srečni ljudje. No. Ali si pa jaz tako mislim, ker sem jaz tako srečen. No, hitro se je to odvijalo na Onkološkem inštitutu. Res je vse tekalo tako hitro, da sploh nisem dojel, kaj se dogaja. Od scintigrafije z galjem, ko sem mogel biti eno uro na mer, da so me vse poskenirali do vseh rentgenov, ultrazvokov in vsega. Hitro so postavili diagnozo in potem je bilo v roku enega tedna, dveh tednov, smo že vedeli točno diagnozo, točno terapijo. Vmes so me še operirali, so mi ubrali van kostni mozek za analizo, pa tiste tri bulce še na vratu, za katere sem itak mislil, da so od prehlada. In tako da sem bil takrat v bolnišnici, so že vedeli za mojo diagnozo točno, postavili terapijo in potem je prišla do mene zdravnica, to ne bom nikoli pozabil in je rekla, Jaka, zdaj sem videla, da lih pride na tvoj rojsten dan prva kemoterapija, pa sem rekel, ja in?
rekla, pa bi rajši tako na en teden prej ali pa en teden kasneje, da začnemo s terapijo. Sem rekel, ne, ne, ne bo kar na moj rojsten dan prva kemoterapija, ker jaz se na teh datumov skozi zapomneval, pa tako. Ker sem slab z datumi, izgleda, da tudi nekdo od zgori ve, da sem slab z datumi, tako da sem zdaj dobil dvojčici, tako da ni treba razmišljati preveč, kjer ima kdaj rojsten dan. V glavnem, hodil sem to povedati, da sem, mi je že takrat moja zdravnica tako čudno pogledala, kako na svoj rojsten dan bo imel kar kemoterapijo. Sem rekel, imel pač dve torti naenkrat, ena bo kemoterapija, ena bo pa ta. No in res, sem za svoj 24. rojsten dan prejel svojo prvo kemoterapijo. In to ne bom nikoli pozabil v prvi kemoterapiji, kako sem jaz, takrat sem pač bral te članke in to, kako je to grozen, kako je oh in sploh. In jaz tako se tam uležem, mi da kemoterapijo, to je taka flaška z infuzijam, mi teče v žilo in sem rekel, da pa kakšna kemoterapija, pa sem rekel, ja, vse to je to, to teče kemoterapija. Sem rekel, ja, to je to. Sem rekel, ja. Sem rekel, ni nič kaj grozenega. No, pol je prinesla še eno tako rdečo injekcijo, je rekla, no, tako ful veliko. Sem rekel, kam bo te pa to dal? In pol sem zvedel, da, mislim, pol sem jo dal seveda v žilo, ne, preko te infuzije. In ta rdeča steklenička pomenila, da bom zgubil lase. Tako da, pol sem pa jaz kar čakal, da mi bojo lase odpadli, sem še malo daljše, kot zdaj, da mi bojo lase odpadli, da mi bo začela glava bolj, da mi bo slabo, pa mi ni bilo nič od tega. Ne. Tako da sem rekel, pa čist normalno živo in sem pač na vsake tri tedne hodil na kemoterapije in tako, čez, mislim, da čez dober mesec sem mi odpadil prvi lase, sem bil tako malo gulen maček, tako da sem se pol hiter pobril, ker sem imel kar tako malo čope, sem bil malo smešan en dan, ker je to kar naenkrat začel padati čez noč. No in potem je bilo tako 7 mesecev, sem v teh kemoterapiji, hodil sem ful na morje, se ful spočil v delu stvari, ki jih prej nisem mogel med treningi. Naprimer, sem med treningi nisem jaz nikoli časa polet, da bi hodil na morje, tako da zdaj sem cel poletje na morje, na morju, cel poletje sem bral knjige, ki jih prej nisem mogel, ker sem mogel še umeti študirati, tako da je bilo ful dober. Tako da, skratka, sem užival tist trenutek, ogromno sem bil s prijatelji, del sem bil lahko v zuniku kar včasih, ful sem si vzel čas zase, spoznal sem, koliko prijateljev, ki niso bili z mano ob tistih trenutkih, ko sem treniral in to se je vrnil k meni takrat, ko sem jih rabil, tako da tudi oni zdaj vejo, da sem jim na voljo. Ampak te teme se bojo odpirale tudi na teh blogih nadaljnji, ko se bomo pogovarjali, tako da ne bom vas preveč zamoril za prvič. Se bom ustavil, kaj ko sem končal pri kemoterapijah. Naslednji bomo šli pa naprej, kako je bilo na obsevanjih, da niso bila tudi to grozna, kot kar nekateri mislijo saj men, ker sem jaz tako gledal, nisem nikoli v življenju, se nisem oziral na mnenja drugih, ampak sem hotel vse na lastni koži sprobati. In tudi, če mi je kakšen rekel, ja, taj pa ful neumen, pa se mi ni zdel, no. Sva tu s Timetom ful dobra prijatelja, pa ni tako neumen, kakor pravijo, tako da ogromno je takih stvari, ki moraš človeka doživeti na lastni koži, ga sprejeti iz tvojih oči in takrat je najlepši. In tako je bilo tudi z boleznjo. Jaz sem sprejemil pač te terapije, ta zdravljena čist iz svoje kože, ne iz kože nekoga drugega, z kakšnega, ne vem, jadrna krta, ki je bil skozi hipohondr, to sem bral v otroštvu to knjigo, ne, ki je itak vsak žulček bolj, tako da mogoče mi je pa tudi špor dal to in da sem bil navajen čez te bolečine, ki jih sploh nisem zaznal. Večja bolečina je bila mogoče to vse okoli mene, ampak to bom odprl naslednjič. Upam, da ste se me nagledali za prvič, pa bom, zdaj se vam javljal enkrat še klele iz studija, potem me bo pa pot peljala spet nazaj v Azijo, kjer sem zdajle pred podpisom pogodbe, držte pesti, ne vem, par dni še, da dobim to delovno vizo. Moja mama upam, da tega ne gleda, ker še nisem povedal, da se ne bi preveč vicerala, seveda, da spet gremo. No, v glavnem, to je to za danes, pa se vidimo kmalu, čez en teden.